Ovo sa poslano, smo se paotločili, da bi ilustracije spremenili. Zdravo razumem, premdar slože pri miksu, spreminjanje se daje u teško. Saj je žel se poanimirano, saj smo še skoraj mesec v produsi. U kratkem počnemo primer. Smo še večkrat omenili na sestanku, je žal pri animacijah delo po sklopih. Odobriti moramo vsako fazo, preden nadaljujemo korak nazaj. Velikokrat pomeni vse na novo, nam je jasno, vem, da smo malo pokazali na okoli. Pokazali smo Ištiku, ki se v prostem času ukvarja s tem.